Dragi učenci, pozdravljeni. Nov dan, nova priložnost za uro geografije. Začetek. Res je pomembno, da si ustvarimo podobno okolje, kot da bi bili v šoli, kot da bi pouk potekal normalno. Zaradi tega vas še enkrat opozarjam. Mislite na to, da se kmalu, upam, da res kmalu, spet vsi skupaj vrnemo nazaj v šolske klopi, da bo vse skupaj potekalo normalno, tako kot smo navajeni. Veste, da takrat s tem pride tudi preverjanje in ocenjevanje znanja. Ne spati, ne prelagati na to, vse se bomo začeli učiti takrat, ko bo šlo pa zares. Glejte, pouk poteka naprej, sicer na drugačen način. Ne moremo vas prisiliti v to, da se učite sproti, ker vemo, da je najboljša prisila, da se učite sproti to, da ocenjujemo vaše znanje. To je dejstvo. Ampak tu je zdaj res velika odgovornost na vas, da sami doma delate, da si sami zamišljate, da ko se bomo vrnili nazaj k pouku, da bo te stvari dejansko treba znati. To ne velja samo za geografijo, to velja za vse predmete. In pomislite, če boste še en teden spali, počivali, odlagali, kakšen šok to bo potem, ko se bomo spet vrnili nazaj. Pa ne si zdaj želeti, da bi to trajalo v nedogled. Slej ko prej se bomo spet vrnili nazaj v normalnost, slej ko prej bo treba vse te stvari za nazaj nadoknaditi. Tako da vzemimo res vse te ure geografije, ker jih imamo takole nadaljavo preko videoposnetkov, kot da bi čisto zares sedeli skupaj pri pouku, kot da bi čisto zares trepetali, ali bom danes jaz izžrebam ali ne, ali bom znal na vse tisto odgovoriti, kar je učitelj pri geografiji do zdaj povedal. No in, da slučajno ne bi kdo rekel, da ne ve, kako ponavljati, kako utrjevati, veste, dal sem navodila za ocenjevanje, veste, da bo velik poudarek v drugi konferenci na lastnostih slovenskih pokrajin. To pomeni, vedno, kadar imaš na urniku geografijo, vedno ponovi. Za začetek vzem v roke zemljevid Slovenije, zamisli si, kje so določene skupine slovenskih pokrajin. Do zdaj smo že spoznali vse alpske in predalpske pokrajine. Vedno si za začetek ob pomoči zemljevida, ko gledaš v zemljevid, si zastavi nalogo, da vse te pokrajine pokažeš, drži se tega osnovnega pravila o reliefni dvojnosti, da vedno pokažeš najprej višinski del pokrajin in pa potem nižinski del pokrajin in potem še pojdi po vseh tistih ključnih lastnostih, ki smo jih opisali pri določenih pokrajinah, ali jih znaš vsaj približno opisati, vsaj približno povedati, kakšne so te lastnosti. Poudarjam, da je tu zelo veliko na povezovanju, ne toliko na učenju na pamet. Glej v zemljevid, razmišljaj, kaj ti zemljevid pred tabo kaže in seveda, če samo, če gledaš v zemljevid, lahko polovico stvari ven izpelješ. Ne tudi pozabiti ponavljati vseh tistih vročih vprašanj, ki smo rekli, da bo tudi vsako vprašanje, no, vroče vprašanje, to je to osnovno znanje, ki je potrebno vedeti za dve, pa potem tudi rdeče besede. To je vse tisto, kar za to, da bodo, kar je nujno za to, da bodo ocene potem, ko se vrnemo nazaj v normalnost, nekako normalne. Seveda pa vsi tisti, ki štartate na najboljše ocene, pa seveda veste, da je treba ponavljati vse, kot da bi pouk potekal čisto normalno. Ampak moja iskrena želja, predvsem za tiste učence, ki mi običajno spite pri pouku, ki mi običajno ne delate sproti, ki se vam zdi, da o, super, to so zdaj podarjene počitnice, način ga časa traja, da začnete razmišljati o tem, da to niso počitnice in da je dejansko treba delati vsaj nekaj minimalno sproti. Tako, upam, da ste torej ponovili vse, kar se tiče alpskih pa predalpskih pokrajin. Naša današnja tema oziroma tema naslednjih nekaj ur pa bo naslednja skupina pokrajin, ki slišijo na ime Dinarsko-kraške pokrajine. Kar napišimo si nov naslov,
Dinarsko-kraške pokrajine. In seveda, tako kot ta pristop zdaj že poznamo, prva stvar, ki jo bomo pogledali pri dinarsko-kraških pokrajinah, je njihova reliefna dvojnost. Za začetek si bomo odprli učbenik na strani 110 in bomo pogledali zemljevid, ki se nahaja na strani 110 zgoraj. Poglej najprej, kaj ti piše pod zemljevidom, kaj ti torej ta zemljevid prikazuje. Če tudi se ti morda že zdi, da ti klika ne ugibati, vedno preberi, kaj se nahaja pod nekim gradivom. No in potem pojdi gledati, kaj ti pa prikazuje legenda. In če boste prebrali, že vidite, kakšna bo današnja reliefna dvojnost, kakšna bo reliefna dvojnost dinarsko-kraških pokrajin. Vidimo, da temnozeleni odtenek nam prikazuje dinarsko-kraške planote in hribovja, medtem ko svetlozeleni odtenek nam pa prikazuje dinarsko-kraška podolja in pa ravnike. Vse stvari razložimo vsako ob svojem času. No, vedno smo se lotili najprej višinskega dela reliefa in tudi tokrat se bomo. Kateri del reliefa nam prikazuje višinski del reliefa? Temen a svetu? A so planote in hribovje višinski del reliefa? A bi se vam zdelo, da so morda podolja in pa ravniki višinski del reliefa? Ne čakaj, da ti jaz povem. Uporabljaj svoje možgane, uporabljaj logiko. No, zagotovo so planote in hribovja tisti višinski del reliefa. Veste, da vedno pri meni dobite nekaj popusta, nekaj poenostavitve. Mi bomo kar preprosto rekli, da je višinski del reliefa dinarsko-kraških pokrajin, da so to preprosto visoke kraške planote. Tista hribovja naj nam malo oprostijo za danes. Mi bomo govorili predvsem o visokih kraških planotah. Kakšna stvar mora tudi še za gimnazijo ostati ali pa potem sploh za študij geografije. Se strinjate? No, najprej poglejmo, katere bodo visoke kraške planote, kaj bi razbrali iz zemljevida na strani 110. Začnimo sistematično, predlagam, da na severozahodu Slovenije. Najbolj severozahodno nam piše Banšice, potem nam piše Trnovski gozd, pa Hrušica, Nanos, potem skok čez na drugo stran, na Javornike in pa Snežnik. No in potem, če skočimo še čez notranjsko podolje, nam tam piše Krimsko hribovje. Zdaj mi smo rekli, da bomo hribovje zanemarili, tako da naj nam Krimsko hribovje oprosti. Imamo Bloke, imamo Ribniško-Kočevsko hribovje, ki nam bo tokrat tudi oprostilo. In če skočimo čez Ribniško-Kočevsko podolje, je pa tam en pas, eno območje temnozelene barve, na katerem pa, odvisno od tega, koliko so bili pridni sošolci pred vami, generacije sošolcev pred vami, ali so kaj dopisali ali niso nič dopisali. Če niso nič dopisali, potem imate pravico, navodilo, da vzamete v roki kuli in noter v učbenik dopišete Kočevski rok. No, in pa potem, če gremo še naprej ob hrvaško mejo, tam nam pa piše Gorjanci. Gorjanci sicer niso planota, so hribovje, vendar te pa bomo si mi tudi zapomnili. No, tako, katere smo našteli? Tele smo našteli Banšice, Trnovski gozd, Hrušica, Nanos, Javorniki, Snežnik, Bloke, Kočevski rok in pa Gorjanci. Torej, če sem kadarkoli prehiter, pritisnite pauzo in potem nadaljujte. Jaz bom seveda kar nadaljeval z razlago. Še enkrat ponovimo, kadarkoli rečemo planota, mislimo vzpetino z nekim približno ravnim površjem. O tem smo govorili
že pri alpskih pokrajinah, ko smo spoznavali planote alpskih pokrajin. No, v učbeniku imamo še dve lepi fotografiji, ki nam prikazujeta, kaj mislim s tem vzpetine s približno ravnim površjem. Obrnite učbenik na stran 116, poglejte srednjo fotografijo, ki vam prikazuje nanos. No, in pozorno se zazrite, kako zdaj v pokrajini izgleda ena takšna planota. Ima res strmo se dviga nad okoliško ravnino. Zdaj pa vrh poglejte. Sestavljen je iz celega kupa takšnih manjših vrhov. Ne gre za hribovje, ampak gre za planoto, torej za neko vzpetino, ki ima približno ravno površje. Ampak vidimo, da to približno ravno je lahko sestavljeno iz celega kupa takih manjših vzpetinic. Zelo lepo se tudi vidi na strani 117, če pogledamo skoraj, imamo dve fotografiji, poglejmo levo fotografijo, ki nam prikazuje bloke, torej površje blok. Vidimo, da gre za bolj ali manj ravno površje, torej tu vidimo vrh te planote, ampak vidimo pa lepo, kako sem in tja štrlijo v neke manjše vzpetinice kot neki griči. Vendar tega dejansko ne smemo poimenovati kot grič, saj gre za, v nadaljevanju bomo videli, za kraško površje in te vzpetine so seveda nastale na drugačen način kot neki običajni griči. Tako, s tem smo pogledali visok del reliefa, višinski del reliefa. Gremo zdaj na nižinski del reliefa. Vrnimo se nazaj v učbeniku na stran 110. In legenda pravi, da je nižinski del reliefa sestavljen iz dinarsko-kraških podolij in pa ravnikov. Kaj pomeni ena beseda, kaj pomeni druga beseda, vse bomo razložili v nadaljevanju. Zaenkrat sprva poglejmo, katera so ta nizka podolja. Podolje bo nekako treba preprosto razumeti, zato si ga zapišimo z rdečo barvo. No, na zemljevidu poglejte, koliko pokrajin ima kot del svojega zemljepisnega imena izraz podolje. Jaz sem našel tri. In sicer, če gremo od zahoda proti vzhodu, imamo najprej notranjsko podolje, potem imamo ribniško-kočevsko podolje in pa dolenjsko podolje. Torej, ta tri podolja si bomo mi zapomnili. Za začetek, katera sploh so tri podolja. V nadaljevanju bomo tudi pogledali, kako to podolje izgleda. No, in potem nam ostanejo pa še ravniki. No, in kar poglejmo na zemljevid, kaj je pa pravzaprav še ostalo, kaj je tisto, kar ni podolje, vse tisto bo torej ravnik. In če gremo spet od zahoda proti vzhodu, vidimo, da so najprej najbolj zahodno, da je to Pivka, potem suha krajina in pa na koncu še bela krajina. Takole. No, kaj bi bilo to, kaj bi bil to ravnik? Dajmo odpreti učbenik na strani 109. In če vidite, druga fotografija od vrha proti sredini vam piše ravnik v beli krajini. Če pogledamo to fotografijo, se nam zdi, da pred sabo vidimo ravnino. In tako preprosto si bomo mi to stvar tudi zapomnili. Ravniki so dejansko nekakšne ravnine na kraškem površju. Ne bomo komplicirali, ravniki so nekakšne ravnine na kraškem površju.
Če bi komplicirali, bi rekel, da so, to smo se že učili pri delovanju tekočih voda, smo rekli, da reke so z akumulacijo nanesle material in so ustvarile ravnine. Vendar pa v dinarsko-kraških pokrajinah je površje iz apnenca, na apnencu nastajajo kraški pojavi, in ena izmed lastnosti apnenca je ta, da reke po apnenčastem površju, po kraškem površju, običajno ne tečejo. To pomeni, da reke niso mogle ustvariti običajnih ravnin. In kadarkoli na kraškem površju srečamo neko ravnino, ne vidimo pa nobene tekoče vode, takšni ravnini ne rečemo ravnina, pač pa ji rečemo ravnik. Torej, še enkrat, zelo preprosto in to je čisto dovolj, da si za 9. razred zapomnite, ravniki so nekakšne ravnine na kraškem površju. Pika, dovolj. Ok, kaj pa Podolja? No, na strani 109 zgoraj imamo fotografijo, ki nas opozarja na planoto Javornike, v ozadju, v spredju pa na notranjsko Podolje. In če ste pozorni na nekaj zvijugastega, ki gre, temnozelenega zvijugasta, ki gre čez, na kaj vas to spominja? To so rečni okljuki in vzdolž teh rečnih okljukov, zakaj so vidni v obliki temnozelene barve? Zaradi tega, ker na bregu te reke raste neko grmovje, neko drevje, kar je dokaj tipično za vsako reko. No, in če sem jaz minuto, dve nazaj rekel, da na kraškem površju, da apnenec vodo prepušča v notranjost, da so torej reke na kraškem površju zelo nenavaden pojav. O tem nenavadnem pojavu spregovorimo čez kakšno minutko ali dve, ampak ja, dejansko tudi na kraškem površju se v določenih pogojih zgodi, da reke tečejo po površju. No, in v takšnih primerih govorimo o kraškem polju, no, o tem res nekoliko kasneje. Zaenkrat pa najprej razložimo besedo Podolje. Zdaj, če izhajamo iz besede dolja, dolina, no, nas spominja na neke vrste dolino, Podolje ali dolina, Podolina, nekaj tajzga. Takole si moramo to zapomniti. No, in kaj bi potem takem lahko bila Podolja, če smo rekli, da so ravniki nekakšne ravnine na kraškem površju, bomo pa zelo podobno rekli za Podolja. Podolja so nekakšne doline na kraškem površju. Z eno stvarjo, ki jo moramo dodati, sestavljene so iz večjih kraških polj, iz več zaporednih kraških polj. Ponavljam, torej Podolja so nekakšne doline na kraškem polju, sestavljena iz več zaporednih kraških polj. Torej, Podolja so sestavljena iz več zaporednih kraških polj. Sedaj pa moramo razložiti, kaj pa je to Kraško polje. No, izraz Kraško polje ste pravzaprav spoznali že v 5. razredu. Kako je že to daleč. Ampak dajte se malo pobrskati po spominu nazaj, kaj je že to Kraško polje. Torej, če se vrnem nazaj k lastnostim kraškega površja, na kraškem površju tekoče površinske vode običajno niso prisotne. So zelo redek pojav. Govorimo kar o posebnem pojavu, če teče reka po kraškem površju. No in malo že verjetno klika v podzavesti, takšni reki se reče
ponikalnica na enem delu kar naenkrat priteče izpod površja, ponavadi iz neke jame, in potem kar naenkrat tudi izgine pod površje, rečemo, da ponikne ali v neki luknji kar sredi ravnega površja ali pa nekje na robu, torej Kraškega polja, skozi novo jamo odteka naprej. No in kaj je torej ključna lastnost Kraškega polja? To je na kraškem površju, torej tam, kjer je pod površjem apnenec ali pa vsaj dolomit. Torej na kraškem površju je Kraško polje neko ravno površje z reko. Še čez kakšno minuto nekaj več o tem povem. V Sloveniji imamo kar precej kraških polj, ampak mi bomo, dovolj bo recimo za 9. razred, da poznamo 4. Marsikakšno kraško polje bi se lahko pritožilo, da ono pa tudi toliko pomembno, da bi njega tudi mogli vedeti, ampak meni se zdi, da vas mora učitelji na gimnaziji tudi če kaj učiti, pa naj vas kar takrat naučijo. Torej, pri meni je pa dovolj, da boste poznali naslednja 4 kraška polja. In sicer so to Cerkniško, Planinsko, Ribniško in pa Kočevsko polje. No, ko si jih prepišete, obrnimo, učbenik spet na stran 110, pa če smo rekli, da je Podolje nekakšna dolina na kraškem površju, ki pa je sestavljena iz več zaporednih kraških polj, nam torej, če to razumemo, klika, da je vsako Podolje sestavljeno iz več kraških polj. No, in najlažje vidimo to na primeru Ribniško-Kočevskega Podolja. Kaj mislite, s katerih dveh kraških polj je sestavljeno Ribniško-Kočevsko Podolje? Iz Kočevskega in iz Ribniškega, seveda, ki eno počasi prehaja potem v drugo. No, kraških polj na Dolenjskem Podolju se ne bomo učili, katera vsa so, to ostane za kakšno višjo izobraževalno ustanovo. Pri Notranjskem Podolju, Notranjsko Podolje je tudi sestavljeno iz več kraških polj, tu bomo pa dve glavni polji spoznali, in sicer Cerkniško, to je v jugovzhodnem delu, in pa Planinsko, to je pa v severozahodnem delu, tam proti Logatcu. Lažje bomo videli to, če odpremo zemljevid Slovenije in gremo pogledati zdaj, kje bi se ta zemljepisna imena nahajala. Za začetek kar najbolje, da na zemljevidu najdete visoke kraške planote, da pogledate, kje so, da vidite, kako se jih učiti, kako jih v primeru pisnega ali ustnega ocenjevanja najti na zemljevidu. Ko vse te najdete, poglejte še, kje so napisani ravniki, kje se nahajajo ravniki. No, in ko boste našli vse ravnike, pa pojdite gledat še, kje se nahajajo Podolja. In če zdaj kar pogledamo, Notranjsko Podolje, poglejte, tam, kjer je naselje Cerknica, tam, kjer je Cerkniško jezero, označeno je verjetno s takimi modrimi črticami, to pa zaradi tega, ker že veste, da je to kraško presihajoče jezero. Torej, njegov obseg, maksimalen obseg je označen s temi vodoravnimi črticami. Torej, tukaj je Cerknica in Cerkniško jezero, to je Cerkniško polje. In če greste zdaj čez avtocesto proti severozahodu, tam, kjer teče reka Unica, ja, vidite, da to vam zdaj moram povedati, reka Unica izvira ven iz Planinske jame in potem na severu ponikne in teče
naprej v smeri proti Logatcu. No, lahko da vam na vašem zemljevidu piše ali pa ne, ampak zagotovo imate označeno reko Unico, skoraj prepričan sem, da imate označeno tudi planinsko jamo, in če vam slučajno tam ne piše planinsko polje, to je planinsko polje, to površje vzdolž reke Unice, to kraško polje, po katerem teče reka Unica. Rekli smo, ni kraško polje, če nima tekoče vode, neke reke, reke, ki ponikne, torej reke ponikalnice. Če pomislimo še, zakaj pa izraz kraško polje. To bo pomembno tudi pri nadaljevanju, ko se bomo pogovarjali o gospodarstvu, predvsem o kmetijstvu dinarsko-kraških pokrajin. Zdaj, že pri Ljubljanski kotlini, ko smo spoznali, na katere dele jo razdelimo, smo rekli, da je Kranjsko-Sorško polje, pa Ljubljansko polje, pa Kamniško-Bistriško polje, da ta izraz izhaja iz tega, da so bila od nekdaj tu, da je bilo to površje od nekdaj obdelano, da so se tu nahajala polja. In ljudje so govorili, tam v okolici Ljubljane so pa sama polja, so govorili o ljubljanskih poljih, poljih okoli Ljubljane in se je od tod potem nastal izraz Ljubljansko polje. No, tudi na primeru kraških polj je izvor te besede verjetno podoben. Ko smo pogledali fotografijo, pa si jo poglejmo še enkrat na strani 109 zgoraj, smo videli, da ima reko, površje je ravno. Če pogledamo barve, težje morda vidimo, ali gre dejansko za neke njive, za obdelano površje, ali gre bolj za travnike, pašnike, vendar, kakorkoli, pomislimo logično, kjer je površje ravno, kjer je neka tekoča voda, tam so zagotovo vsaj solidni pogoji za to, da se človek ukvarja s kmetijstvom. No, in tudi verjetno zaradi tega od tod je prišlo izraz kraško polje, torej neko polje, neke obdelovalne površine na kraškem površju. Tako je bilo nekoč. V nadaljevanju bomo videli, da dejansko vse površine na kraškem površju, vse ravne površine ob rekah na kraškem površju niso in ne morejo biti obdelane zaradi ene težave. Ampak, torej, vračamo se nazaj k izrazu kraško polje. Kraško polje je torej neko ravno površje s tekočimi vodami na kraškem površju. In ker so tekoče vode na kraškem površju zelo redke, to omogoča ljudem eno pomembno kvaliteto pri naselitvi, pri življenju tam, kajti daje jim tisto osnovno, kar potrebujemo, vodo. Tako, no, več pa, bolj bomo pa stvari spoznali v nadaljevanju, kako stojijo, ko si bomo to potem tudi konkretno pogledali pri gospodarstvu, kmetijstvu in poselitvi. No, sedaj, ko poznamo zemljepisna imena, ko tudi upam, da približno razumemo, kaj je to podolje, kaj je to kraško polje, kaj je to ravnik, pa odgovor na naslednje ključno vprašanje, ki mislim, da bo zelo lahek. Kakšna je kamninska zgradba dinarsko-kraških pokrajin? Torej, ves čas že govorim o tem pod površjem dinarsko-kraških pokrajin. Je apnenec, če poenostavimo, je v glavnem apnenec, mi vemo, da je tudi ena podobna kamnina še, kar se reče dolomit, ampak ne bomo komplicirali, poenostavimo.
pod površjem je, lahko rečemo, v glavnem apnenec. In na apnencu nastajajo kraški pojavi. In tu bomo recimo še dodali to, da v dinarsko-kraških pokrajinah se v Sloveniji nahaja največ kraških pojavov. Zaradi tega jim tudi v bistvu pravimo dinarsko-kraške pokrajine. Tu je kraško površje, kraški relief najbolj značilen, najlepše viden v celotni Sloveniji. No, zakaj pa izraz dinarsko-kraške? Če smo rekli, v Sloveniji se stikajo štiri velike naravno-geografske enote Evrope, ponovimo že, katere so. Če pa je ušlo iz glave, pa hitro pobrskemo po učbeniku, kje imamo že to narisano, začetek geografije v 9. razredu, ko so bile še vse stvari normalne, torej stran 11, Slovenija leži na stičišču štirih velikih naravno-geografskih evropskih enot. Na severu imamo Alpe, na vzhodu imamo Panonsko nižino, na jugu imamo Dinarsko gorstvo, ki se potem vleče čez večino Balkanskega polotoka, no in pa najbolj na zahodu pa imamo Sredozemsko morje oziroma Sredozemlje oziroma Jadransko morje kot del Sredozemskega morja oziroma Sredozemlja. Zato tam govorimo o obsredozemskih pokrajinah. Tako, no, naslednja stvar, ki jo bomo pogledali, kot že to vemo, je podnebje. Podnebje, začetek, prosim, pobrskajte po spominu, kakšno podnebje bi po logiki pričakovali. Ne čakati, da vse povem, uporabite logiko. Če je črv pojedel znanje, hitro obrnite na stran 28 v učbeniku, kjer imamo zemljevid, ki nam prikazuje podnebja Slovenije, podnebne tipe, podnebne vrste Slovenije. No in če ste predvidevali, da imajo dinarsko-kraške pokrajine celinsko podnebje, ste pravilno predvidevali. Vendarle pa dobro pogledajte sedaj, ko veste, kje vse so dinarsko-kraške pokrajine oziroma katere vse so, ali imajo dejansko samo celinsko podnebje. Ne, če pozorno pogledamo, je tamle vsaj snežnik, pa še nekaj drugih pokrajin, ima tudi gorsko podnebje. Torej, v glavnem celinsko podnebje na najvišjih visokih planotah Alpsko-Dinarske gorske pregrade. A se še spomnimo, torej tu dol poteka Alpsko-Dinarska gorska pregrada, združuje Alpe in pa Dinarsko gorstvo, dejansko visoke planote, slovenske visoke planote kot del Dinarskega gorstva. No, na teh najvišjih visokih planotah pa je dejansko tudi že gorsko podnebje. Tako, gremo na gospodarstvo. Najprej bomo spoznali kmetijstvo v ožjem pomenu gospodarstva. Torej, kmetijstvo. Če ste, in upam, da ste do sem sledili, potem si skušajte odgovoriti na to za začetek v razmišljanju, a bodo tu dobri, a bodo tu slabi pogoji za kmetijstvo. V osnovi potrebujemo ravno površje, na čim bolj nizki nadmorski višini, ker so tam temperature višje. Zelo dobrodošlo je, če je kakšna reka, ki nam lahko pomaga v primeru suše, da jo uporabimo za umetno namakanje, potrebujemo dovolj padavin, potrebujemo rodovitno prst. Zdaj vseh podatkov zaenkrat še nimate, še ne veste. Če pomislimo glede padavin, no, po logiki padavine padajo bolj, kot gremo stran od morja, po drugi strani pa jih je tudi višje, kot smo, več jih je.
Še enkrat pogledamo zemljevid na strani 26, ki nam prikazuje povprečno višino padavin v Sloveniji. No, in Alpsko-Dinarska gorska pregrada, to smo že takrat gledali, je območje, kjer v Sloveniji dobi največ padavin. Torej, en tak vhodni začetni podatek bi bil, aha, očitno na planotah je dovolj padavin in tudi planote so neko bolj ali manj ravno površje. Pa bi se nam morda zdelo, da je to dobro za kmetijstvo. Morda, ampak bomo videli, kaj v nadaljevanju. No, če pa pogledamo podolja in pa ravnike, pa vidimo, da bolj, ko gremo proti vzhodu, bolj se količina padavin zmanjšuje in tam že pade nekje do 1000 milimetrov padavin, od 1000 do 1200 milimetrov padavin v povprečju na najbolj vzhodnih predeljih dinarsko-kraških pokrajin. To je teoretično še vedno dovolj, da bi se lahko s kmetijstvom ukvarjali. Takšni so torej vhodni podatki. Kakšno je pa dejstvo? Pa začnimo najprej s planotami. Najprej njih obdelajmo. Na planotah so dejansko slabi pogoji za kmetijstvo. Zaradi več razlogov. Glaven razlog je, torej sicer res kar se tiče podnebja, visoko smo. To pomeni, temperature so zaradi tega nižje. Evo, to je že ena neugodnost. Strinjal bi se, da je dovolj padavin. Vendar ni tekočih voda. In pa, potem smo rekli, potrebujemo še rodovitno prst. In to je morda ključni razlog, zakaj so na planotah slabi pogoji za kmetijstvo. Namreč, prst je plitva in polna skal. Zdaj pa vi predstavljate, sodoben način ukvarjanja s kmetijstvom je s traktorji, s takšno in drugačno mehanizacijo. To, če je prst plitva in hkrati še polna skal, to na kraških planotah enostavno ne gre skupaj. Vsi ti stroji, vse te naprave bi bili ves čas polomljeni, poškodovani. Torej ne gre. Torej vse, kar se sicer da obdelati, se da morda zelo malo s stroji, v glavnem pa vse je ročno. Nekaj ljudi tu živi, se ukvarja bolj kot ne z samooskrbnim kmetijstvom, vendar se res zelo trudijo, zelo matrajo, veliko dela morajo ročno opraviti in ves čas mečejo ven tisto kamenje in v tisočletjih, v kar že tam gor živijo, tega kamenja ni zmanjkalo in ga nikoli ne bo zmanjkalo. No, drugi problem smo rekli, ker je pod površjem apnenec in to je kamnina, pa sem že večkrat povedal, pa bom še enkrat poskušal to razložiti, da vam bo ja jasno, kje je dejansko problem. Ves čas že govorimo, da je apnenec kamnina, ki vodo prepušča. Predstavljajte si, da je v teh apnenčastih skalah, v apnenčastnem površju, je na milijone drobnih razpok, po katerih voda odteka v notranjost, kakor da bi imeli en počen škaf, v katerem bi se trudili nositi vodo. Kolikor bi vode noter natankali, dal časa, ko bi to vodo nosili, manj vode bi v tem počenem škafu bilo. Zakaj? Zaradi tega, ker voda ves čas odteka. In to je glavni razlog, zakaj na površju, zakaj na kraškem površju, torej takšnem površju, kjer je pod površjem kamnina, apnenec ali pa dolomit, ni potokov, rek ali pa jezer. In če jih ni, potem to onemogoča ljudem, če se zdaj pogovarjamo o kmetijstvu, da bi lahko v primeru suše umetno namakali svoje njive. No in to je pa recimo še zadnji razlog, zakaj so tu pogoji, torej na kraških planotah, pogoji za kmetijstvo zelo slabi. To je bil torej višinski del reliefne dvojnosti in možnosti zakvarjati se s kmetijstvom na visokih kraških planotah. Smo rekli zelo slabi.
No, zdaj pa gremo na nižinski del dinarsko-kraških pokrajin. Gremo na podolja in pa na ravnike. Če smo rekli, da so podolja sestavljena iz kraških polj, več zaporednih kraških polj. In že smo rekli, da je kraško polje neko ravno površje na kraškem površju, na kraškem reliefu, na katerem pa presenetljivo po njem teče tekoča voda, torej neka reka, potok, morda nastaja celo jezero. No, bi nam klikalo, da to je očitno že bolje kot pa na kraških, visokih kraških planotah. Vsaj vodo imajo. Imajo tudi ravnino, te reke so morda tudi nanesle nek rodovitni material, zaradi tega je ravnina, prvič je ravnina, drugič je voda, je tekoča voda, tretjič prsti je več, torej je debelejša, četrtič površje je ravno, ker torej vse načeloma je do zdaj bilo super za kmetijstvo. Ampak, zdaj pa pridemo do tistega ampak. Problematične so pogoste poplave. Namreč, lastnost kraškega polja je takšna, da približno toliko vode, kot na enem koncu priteče, lahko na drugem koncu tudi odteče. Do določene mere povečanje vode še nekaj gre skozi, ampak zelo hitro, kadar so obilne padavine, na kraškem polju nastanejo poplave. Tiste redne, vsakoletne poplave, ki jih poznamo, so najbolj obsežne prav na kraških poljih, pa tudi desetletne. Nikjer drugje ni več poplav kot nikjer drugje niso ljudje torej bolj navajeni živeti s poplavami kot prav na kraških poljih, kjer so res poplave vsakoletni, večkrat letni, običajni pojav. No, in kmetijstvo in poplave pač ne grejo skupaj. Kaj zdaj to pomeni? Na kraških poljih se zaradi poplav težko ukvarjajo z določeno kmetijsko panogo. In sicer poplave predvsem vse odnesejo, kar je na tleh, po tleh in nepritrjeno. To pomeni, če bi bile vzdolž rek na kraških poljih neke njive, ko pride do poplave, bi voda odnesla vso prst, ki je seveda preorana, razrahljana in seveda vse, kar smo v njej posadili. To pomeni, ja, imajo ravnino, imajo vodo, imajo debelejšo prst, a jim to nič ne pomaga, kajti ob teh rekah, saj na območju, kjer so redne vsakoletne ali pa tudi desetletne poplave, tam se ne smejo ukvarjati s kmetijstvom, z poljedelstvom. Če se bodo ukvarjali s poljedelstvom, jim bo vse odneseno. Lažje, in zato tudi, če pogledate še enkrat tisto fotografijo, ki smo jo gledali na strani 109, boste videli, da vzdolž te reke na kraškem polju prevladuje predvsem zelena barva. Zelena barva, ki prikazuje, kaj je zelena trava, travniško rastlinstvo. To pomeni, da vzdolž rek na kraških poljih, tam, kjer so pogoste poplave, tam imajo v glavnem pašnike, pa morda travnike. No, in travnik, pašnik, to pa nam pride prav v kateri kmetijski dejavnosti? Pri živinoreji. To pomeni, ko tudi če voda preplavi pašnik ali pa travnik, povzroči manj škode, kot če bi poplavila neko njivo, neko obdelano zemljišče. Torej lahko sklenemo, na kraških poljih se žal težko ukvarjajo s poljedelstvom, samo na teh robnih predelih, ne najvišjih predelih kraških polj, dokoder običajno poplave ne sežejo, tam se lahko ukvarjajo s poljedelstvom, ampak na tudi nekaj drugega klika. Tam imajo tudi svoje domove, ceste in podobno. Pa smo spet pri nekem navzkrižju interesov, kaj bomo na tistem ravnem površju počeli, ampak več o tem pri naslednji uri. Torej, težko se ukvarjajo s poljedelstvom na kraških poljih, lažje pa se ukvarjajo z živinorejo.
No, za zaključek pa še nekaj, ker je geografija življenjska in ker boste tudi čez nekaj let polnoletni, tako da boste lahko tudi to legalno sprobali, če boste želeli. Ko smo se pogovarjali o vinorodnih rajonih oziroma območjih v Sloveniji, smo izpostavili tri vinorodna območja. Katera že? Če je Črvek pojedel spomin, hiter obrnimo nazaj na kmetijstvo, tam, kjer smo imeli vinorodna območja, to je na strani 61, in vidimo, da imamo, da se z dinarsko-kraškimi pokrajinami prekriva posavsko vinorodno območje oziroma posavski vinorodni rajon. Torej, in to je v kateri slovenski dinarsko-kraški pokrajini? No, v tem trenutku morda spomin še ni dovolj dober, lahko pogledate po zemljevidu, lahko pa pogledate po zemljevidu ročnega zemljevida Slovenije ali pa po zemljevidu v učbeniku in malo primerjate, kateri del sodi od dinarsko-kraških pokrajin pod posavski rajon, pod posavsko območje, to je Bela krajina. V Beli krajini je torej dovolj toplo, zato da se ukvarjajo z vinogradništvom. No, so pa znani po tem, da pridelujejo eno vino posebne vrste, posebnega imena, ki mu pravijo cviček. Torej, nikjer drugje v Sloveniji se ne prideluje to vino, kot samo v Beli krajini, značilno belokranjsko vino pod imenom cviček, ker ne smete tega sprobati, če nekaj let ne, vam lahko samo to rečem, to je nekoliko tako bolj švoh vino. To ne pomeni, da je slabo, ampak je nekoliko bolj švoh, torej pomeni, ima v sebi nekaj manj alkohola. In značilno vino za Belo krajino. Tako, toliko za danes, spoznali smo, kaj so to, katere so slovenske dinarsko-kraške pokrajine. Upam, da ste mi sledili navodilom, da ponavljate tudi ostale stvari. Spoznali smo, kakšni so osnovni pogoji življenja v dinarsko-kraških pokrajinah in spoznali smo, kakšno je kmetijstvo. Več o življenju v dinarsko-kraških pokrajinah pa naslednjič. Do takrat ostanite zdravi, pozitivni, vse bo v redu. Pa se vidimo, srečno!